Danes ob 19. uri, ob 7. večer bomo v Mestnem muzeju predstavili letošnje dobitnice štipendistke programa za ženske v znanosti, ki ga skupaj organizirajo L'Oréal za Slovenijo, Slovenska nacionalna komisija za UNESCO in pa Slovenska znanstvena fundacija. Ta program teče že tretje leto in leto smo ga še malce razširili, tako da smo dodali še eno štipendijo. Imamo torej skupaj tri štipendije. Poleg tega pa smo na Facebooku ustanovili tudi skupino za ženske v znanosti, kjer si lahko ženske, pa tudi moški, izmenjujejo informacije o tem, kakšne težave in kakšne uspehe ženske v znanosti v Sloveniji dosegajo oziroma se z njimi srečujejo. Skratka, imen štipendijske žal še ne moram povedati, zaradi tega, ker bodo znane šele danes ob 7. zvečer. Mislim pa, da jih boste, jutri pa jih boste lahko že vsi videli na spletni strani unesco.si.